Živijo fanti in dekleta. En prav lep pozdrav za moj razred. Veliko mislim na vas v teh dneh, pa tudi peš in s kolesom vandram po teh kotičkih, dolincah in hribčkih naše ljube bohograjske okolice. Upam, da se imate fajn. Upam, da ste si v preteklem tednu odpočili. Zdaj bomo pa dobro zaštartali v nov teden, a ne? Vas res spodbujam, da resno vzamete obveznosti, ki jih imate, ne pozabite tudi nase, pa na gibanje, na to, da se počutite sproščeni, dajte tudi doma kaj pomagati, bodite ustvarjalni. Imam pa eno nalogo za vas, dajte malce razmisliti, kako bi se lahko tudi takole na daljavo povezali v našem razredu. Imate kakšne ideje? Kaj bi lahko zanimivega naredili, na kakšen način lahko ostanemo v stiku tudi jaz z vami, a ne? Med sabo verjamem, da imate razne kanalčke, spletne in drugačne. Mogoče dajte mi pisati s kakšnim predlogom, kje bi se lahko srečevali, preko katerega spletnega orodja. Lepo bodite, držite se, pazite nase, in pa kar pogumno in drzno v novih izzivih, tudi šolskih. Adijo, srečno!